30 dawnych leta. Ti, co čusí 163, ko je naša družina prvič prišla ven iz koste. O, otroci, sem rekla, otroci, tole pa bo. In sem zadavila zajčka in ga postregla, suši zajček. Ja, sem rekla, kar sroga jejte, to je za zdrave zubi. Le v praški, no ste. Dobar večer, hvala za tale prekrasen intro, Boštjan Gosin Gorenc, pižama. Živjel. Zdaj pa čist drug glas, ne? Pecom, veš, tako, sva zato, da je malo bolj nečurala, veš, da se v bistvu vidva gleda. Da, da, okej. Ne, tam ne, tisle tebe, ali pa tle. Ja, kjerkol. Ja, čakaj, mi ste zdaj stopili, pa bomo tole zrezali pol ven, ne? Ne, to gre not, zgodba v nastanku crkl. No, zgodba v nastanku crkl bo verjetno Boštjan povedal pri enem drugem svojem stand-upu, ampak zdaj nismo v crklah, zdaj smo v Luksemburgu, pa ne bomo o tem, kako je Luksemburg začel, ampak kaj je tebe privleklo v Luksemburg? Kaj mene privleklo v Luksemburg? Predvsem to, da ste mi vi povabila, ne? Slovenci v Luksemburgu, ste rekel, ej, bi nas prišel zabavati in jaz sem rekel, ja, ne vem, imate denar, pa sem rekel, imamo, pa smo se zmenili, ne, čist kot ne, drugače sem itak že super izgovor je bil to, ker jaz sem zelo zaposlen in imam polno nekih načrtov, kaj bi rad obiskal, kaj bi rad videl in pa potrebujem kakšno brco v rit, da se kam spravim ponovati, ravno tako, da pride kakšno povabilo, ne, ali za kakšen nastop, ali za kaj tazga. In Luksemburg sem že kar nekaj časa na listi krajo, kamor pa morame, če ne zaradi vsega, tudi zato, ker so me določeni prijatelji, ki živijo tukaj, že vabili, daj pa boste prišli enkrat k nam, ne, pa kar ni bilo časa. Tako da sem se z veseljem odzval na klic, na vabilo, glede na to, da sem nastopil že v parih drugih koncih za Slovence, recimo nazaj sem v Štrasburu bil pred kakšnim letom, pa bil sem, ne, recimo, ok, tudi v Avstriji, Dunaj, pa Graz, ne, sploh Graz, ki je to deleč od Slovenije, čeprav mislim, da Graz je bolj specifičen, zdaj pa sploh Dunaj, ker tam imaš ljudi, ki so bili dejansko tam rojeni, ki so odmakneni od matice, ne, tukaj so ljudi, pač, ki so bili še par let nazaj v Sloveniji, ki vejo, kaj se dogaja, ne, tam, ko sem povedal, kakšno tako popkulturno ime, so bili vsi, kaj je to? Te ljudje, ki jih boš danes imel v publiki, so bili v Sloveniji pred enim mesecem, ne, pač grejo za praznike domov, ne. Tako da so reveži, da so dobili infodump vsega sranja, ki se dogaja v Sloveniji, zdaj bojo to morali tele imeti en tak deževi posttraumatski sindrom, bo, ne. Ja, jaz upam, da bojo preživeli, no, zdaj mislim, da pa v vseh teh funkcionarskih službah, ne, je to še ta zadnja stvar, ki jim manjka, ne, ampak, le, jaz pravim, dobra masaža, boli na začetku, pa pa pomaga, ima dolgotrajen učink, ne. Zdaj, verjeten si moral par nastopov odpovedati, zato da si danes sploh tle, ne, pa dejansko priznamo, ne. Dejansko ne, nisem jih odpovedal, ker smo se že dosti zgodbe za to ne zmenili, je pa res, da je pa prišlo par vabila, ampak sem rekel, da je pač ni ja, pa to, to vidiš, ja, ni pa tako, da bi rekel, da me vi povabili, pa jaz rekel, ej, zdaj pa vi ne greste, vi pač kam ne pride, ampak je bilo, ne, še da, se pa bil zanimivo, da sem ravno danes, ko sem v Luksemburgu, sem bil nekaj 3 ali 4 klice za nekaj zadolovanjih projektih, sem v Sloveniji, ben na kliče, pa gre tu ino, pa vsi, ja, veš, se pa je, to je fino, zdaj sploh, kot kar je roaming, ne, po celim se ja. Splača. Slišal sem, oziroma pač videti je bilo, da so te takoj zapopadali, ne. Od začetka je kazalo, da boš imel nastop samo za Slovence v Luksemburgu, za pač odraslo publiko, recimo temu tako. Zdaj pa kar naenkrat cel kup projektov tle še zraven prišel. 9 nastopov. Pravlične urce, ne. Ja, ker smo se menili, pa spolno sem se vedel sem, da bralna značka, s katero jaz v Sloveniji zelo veliko sodelujem, organizira tudi stvari, ki se potem dogajajo za razne te slovenske šolare po svetu. In sem preprosto kaj jim pisal, sem rekel, jaz bom takrat konc januarja, začet februarja sem gor. Poveste tem vašim učiteljcem, sodelavkam in če hočejo, ne, da se zagotovimo malo obisko, pač, ker sem že ravno tukaj, sem bili zdaj, tako da jutri me čakajo, dopoldne na šoli, popoldne ne bomo imeli izvenšolske dejavnosti, v Bruslju ravno tako 3 nastopi na evropski šoli, 2 nastopa za učence, ki hodijo k dopolnilnem pouku slovenščine, tako da bo zanimivo, predvsem tudi te nastopi bojo zanimivi zaradi tega, pravzaprav bojo bolj delavnice, ne, ampak zaradi tega, ker bo zelo raznoliko znanje jezika, ne, da bo videl tudi, koliko se bom jaz moral potem prilagajati, zapravo to ne bo en tako moj tak klasičen nastop za bralno značko, ki ga vam že čist rutiniran, ampak bom ves čas moral biti, ne, tako napreži, kaj gre čez, kaj, ki bo treba mogoče kakšno
dodatno razlago, da ne bom prestrašen s kakšnimi preveč arhaičnimi besedami, recimo. Ja, vse lih to je tisto, kar sem hotel vprašati zdaj naprej. Ne? Tukaj ljudje so že, tisti, ki so dlje časa tukaj, že imajo že malo manj stika z, pristno slovenščino, arhaično slovenščino, čeprav je precej prevajalcev. Ti kot prevajalc, kot literat, kot nekdo, ki ima skozi stik z jezikom, kaj pričakuješ od Slovencev v Luksemburgu in Bruslu? Pa, je, da so jo smejali. Je, to se boja, to, to je pričakovanje. Brez tega pričakovanja se sploh ne bi odpravil doma, ampak ne vem, bomo videli. Predvsem me zanima, ne, koliko je, ker pač imam kar nekaj par stvari, ki se navezujejo na aktualno dogajanje. Tukaj bomo videli, ne, koliko so v stiku, ne, s tem dogajanjem. Mislim, neke stvari so tako splošno slovenske, pa, pa mogoče koga tudi stisnilo rahlo pri srcu in bo potočil solzo za domovino, ki jo je zapustil zaradi grenkega in trpkega in trdega kruha v tujini. No zdaj, tukaj si, ne? Nastop si pripravil. Nisem ga še pripravil. Aha, jo, okej. Vredno ima že nek koncept. Moraš še zapisati, vrsten red. Je, smo, kaj, nekih 5 minut pred nastopom, pred tabo nastopa gost presenečenja, kaj treme. A za gosta presenečenja, ja. Kar dost, kar dost. Bomo videli, ampak jaz sem prepričan, da mu bo zneslo. Glede se, pa ne vem, zacahnil sem si prej, preden sem si mi prišel pobrat, ene par zapask, ki sem jih uspel ujeti med vožnjo od, avt, od železniške do stanovanja prijateljev, kjer sem na gosteh, tako da bomo videli, ne, začnemo z malo opaskami, kaj bo, ne, kaj sem tlele videl ta prvi dan, ta prve 5 minut. Pa pa predstavimo v neko klasično špuro. Zanimivo bo tudi dosto, pravzaprav, ker grem en tak prerez svojega delovanja, bom naredil, upam, da se bom vseh šal spolnil s potoma, da se mi ne bo to sve pred časom, sem nastal vseh, bom naredil tale trik s kartami, ne, in izlečem karte ven, naredimo na, do polovice in jaz dam kao izleči karto, in grem stran in mešam in jaz sem se začel spošal, čak, tako že kakšno leto ali pa dve nisem te, kaj mora zdaj jaz sploh narediti? Kaj mora? Pogovarjaj se z njim, da je ne dve, tri šale vrš, pa se razpolni. Točno to moram, ok, in gremo. Ne? Aha, se pravi, gonilo tvojega programa v celoti so več ali manj šale. Se pravi, ja, dejansko. Šala ste, potegne da, stvari naprej. Šala gre naprej, pa on pa videl čist, kako bo, kaj me bo peljalo, kakšen bo vrstni red, koliko časa bo trajalo, tako da definitivno pa mislim, da bomo uživali vsi. No, razen ti smo tema dvema atoma, ki tlele rihta, to mogoče čo, zakaj se oni smijijo, ne, on no, te neč teka, ne. Ja, ja. Če bi vsaj še tog deboka včas pa bi se zložil na odru pa padu, pa bi smešno še za njijo, ne, tako pa smo zelo, zelo izključujoči. Ja, pa tudi kletic ne bi razumela, ne, ja, tudi če bi padel, ne bi se mislila, da tudi tlele ne bojo moje kletic razumeli, ko so zelo arhajični. Aj, Maja, boš imel par tudi fosilov tle med publiko, se mi zdi. No, evo, vas tudi, pa. Jaz mislim, da lahko v imenu vseh Slovencev v Luksemburgu rečem, da smo zelo veseli. Glede na prodajo kart preko spleta je bilo pričakovati več kot 80 ljudi v dvorani, glede na prodajo trenutno na vratih, pa še nismo čisto tam, bo več kot 100 ljudi v dvorani. Glede na to, da je v Luksemburgu nekaj čez 700 Slovencev registriranih, se mi zdi, da to je več kot 10% populacije, to je kar dobro. Če bi imel v Sloveniji več kot 10% Slovencev na šovu, bi bil vreten zelo bogat. Mene pravzaprav že ta registrirana populacija, ne, da imamo registrirane Slovence tukaj, tako da. Ja, pa se mora prijaviti. Imamo zavedene, ne, imamo zavedene v centralnem registru in se ve, kam je treba na vrata trkati. Sej jim trkajo non-stop, sej imamo skozi težave s tem. Tako da, Boštjan, hvala, da si se odzval v Bilu. Jaz upam, da ko boš imel kaj novega za ponuditi, da se spet slišimo in da te bomo lahko spet gostili v Luksemburgu. Pa veliko sreče v tvoji nadaljni karieri. Najlepša hvala. Se bom potrudil, da bo tole noč, ki jo ljudje ne bodo pozabili. Jaz sem prepričan. Saj upam. Hvala ti. Bomo videli, če ne bomo pa bilo bil talen. Vse imajo pijačo.